Vloga občin in države je izredno pomembna na ravni upravljanja mobilnosti. Zato imamo tudi danes to konferenco, kjer se bomo pogovorili, kje naj bi država vložila več naporov za upravljanje mobilnosti, kaj vse lahko občine naredijo in izboljšajo na tem področju, ker vemo, da bomo le z skupnim sodelovanjem dosegli tisti učinek, ki ga želimo, boljšo mobilnost prebivalcev v Sloveniji. Zaenkrat na ravni države nimamo enotnega sistema informiranja potnikov, ki pa je izredno pomemben za njegovo uporabo, tako da v okviru projekta integriranega javnega potniškega prometa pripravljamo tudi skupen informacijski portal za potnike o voznih redih, o cenah prevozov in iskalnih poti, s katerim bodo ljudje oziroma potniki načrtovali svojo pot od vrat do vrat, tako rekoč. Ta portal je v izdelavi, pripravljamo podatke za Google Transit, ki bo naš iskalnik poti, ne bomo razvijali svojega, sicer pa bo to nacionalni portal, kjer bojo, kot rečeno, ažurni vozni redi, cene vozovnic in pa neka sprotna obvestila in možnost komunikacije s potniki. Država, kot rečeno, izvaja projekt integriranega javnega potniškega prometa, s katerim nameravamo do leta 2013 uvesti enotno vozovnico. To pomeni, da bo potnik z isto vozovnico znotraj ene cone lahko prestopal, recimo pripeljal se bo z avtobusom do nekega večjega središča, kjer bo prestopil na vlak in potem se bo pripeljal v mesto, kjer bo lahko potem z isto vozovnico nadaljeval pot z mestnim prometom. To je sigurno velika izboljšava za potnike, ki naj bi pomenila neko tako atrakcijo, s katero bi pritegnili večje število potnikov na javni potniški promet. Je to kar kompleksna zadeva, zato moramo ustanoviti tudi enotnega upravljavca, ki bo upravljal en tak kompleksen sistem in to zdaj vse pripravljamo.